punce, pozdravljene ponovno nazaj na mojem kanalu in v novem videu, v katerem bomo danes ustvarjale metodo Contour and Highlight oziroma po slovensko senčenje in svetlenje obraza. V bistvu ta metoda je po svetu in v Sloveniji uveljavljena že kar nekaj časa, vse več in več se vas želi tu naučiti, uporabljati, včasih jaz dobim tudi v Instagram kakšno sporočilce, kako se ustvari, s čim se ustvari. Jaz sem v svojih videih večkrat že ustvarjala to metodo, ampak nikoli tok podrobno, kakor je bom danes, kjer vam bom res razložila vse od A do Ž, od podlage, pudra in seveda potem senčenja. Še preden gremo v video, ena velika hvala oziroma zahvala za odziv na prejšnji video, v katerem s fantom pojeva pesem Oba od Isak Palme in Manjce Špik. V bistvu zgodba za tem je čist preprosta. Enkrat sva bila v kinu, sva se pelala, 11 večer je bila že ura in se zavrti ta pesem. Pred enim letom je bila res ful popularna, skozi se je vrtela in midva se je bila veliko razpojeva, jaz sem bila Manjca, on je bil Isak. In ko se izteče, fant reče, Eva, zakaj pa ne bi midva šla v studio? En me kliče. Sestra. Eva, zakaj ne bi šla midva v studio to pesem odpet? In jaz sem bila valjda čist navdušena, zakaj pa ne? In nastalje tole, očitno vam je ful všeč, ste ful navdušene, tako da res en velik hvala za vse pozitivne misli, za vse komentarje. Vi ste rekli, da sem vam polepšala dan, veste, koliko ste ga ve men, ker vam je všeč in je ful dobro videti, da nekdo sprejme to, ko ustvariš. Tako da punce, fantje, hvala. Zdaj pa evo, če se želiš še naučiti ustvarjati metodo senčenja in svetlenja obraza, potem glej naprej. Evina, jaz bom najprej začela z kremo, da svojo oziroma našo kožo najprej navlažimo. Danes bom uporabila tole od znamke Shiseido. Je pa ful tako v bistvu hranljiva. Jaz to uporabljam, kadar je moja koža res tako ekstremno hidrirana. Tale mi res pomaga, da jo potem hiter navlaži. Prvi korak je torej krema in drugi korak pri meni je uporaba primerja. Tako kar večkrat ponovim, primerje se uporabljam v bistvu, da mi zgladi gubice, da mi zgladi tudi pore, pa naredi res eno tako fino podlago, da potem nanesem puder. Tudi tale od znamke Shiseido, imenuje se Ibuki Smart Filtering Smoother. V bistvu res naredi ta efekt Photoshopa, res čistko zgladi obraz. Jaz ga obrnem kratko navpično in potem nanesem na obraz, ko potem kasneje bom zabrisala oziroma razmazala tudi kar s prsti. Tretji korak pa je pri meni novost. Zadnjič sem nekaj sprobavala in dejansko mi je bil ful všeč končni rezultat. Nanesle bomo pa tale Glow Serum od znamke Ne Makeup Milano, ki bo v bistvu poskrbel, da bo naša koža še bolj taka sijoča, tak zdrav efekt bo na koncu. Tale mi je tak ful priročen, na tako kapalko je, tako da jaz pomočam tole kapalko v stekleničko in potem stiskam evo po obrazu. Paziš, da ti vse ne steče dol in evo, tudi tole bom jaz zabrisala kar s prsti. Tako in zdaj smo kožo čist pripravili za nanos pudra. Tukaj v bistvu nič ne kompliciramo. Zberemo najljubši puder, ga nanesemo in to je to. Jaz bom danes uporabila tegale od znamke MAC, številka pa je N2W15. MAC je zdaj pri nas na voljo v Sloveniji, tako da če iščeš en fajn puder. Ta je sicer malenkost bolj tak matiran, res za kakšne te večerne izhode. Tale men res super, ful obstojan, prekrije mi vse, tako da sem res zadovoljna. Če ugotoviš, da si ga dala premalo, nobenega problema, ga samo še dodaš, pa nadaljujemo. Ko imamo na obrazu te 4 produkte, pa je čas za showtime! Zdaj svoj obraz lahko senčimo na 2 načina, ali s tako paletko, torej v kamnu, ali pa s takim produktom, kremastim produktom, kot je tale zadeva v stiku od znamke Kiko. Zdaj, kako se jaz odločim, kaj bom uporabila, je čisto odvisno od priložnosti, ponavadi ustvarjam dnevni make-up, želim res tako bolj lahko senčenost,
nova beseda, uporabim tole v kamnu, če pa grem na zabavo ali hočem ustvariti kakšen močnejši make-up, pa uporabim tak kremast produkt in bomo danes uporabile tudi tega krmi, pa potem zmiksale tudi na koncu s to paletko. Zdaj, tale je torej od znamke Kiko, mislim, da poznate, v Italiji, v Avstriji bote najdle. Tale pa je v številki 201, v bistvu tako rjavo senčilo z malenkost sivkastim podtonom, kar meni osebno ful ustreza. In zdaj tako, najprej odbijaš to zadevo in začneš ustvarjati to senčko tlele, evo tlele na lični kosti. In takole, nekje do začetka učka jaz ponavadi ustvarjam to črtico. In seveda ne smemo pozabiti še drugo stran. Evo, takole. Večkrat sem že ponovila, pa še enkrat bom. Če je tvoje čelo bolj nižje, se pravi, nimaš tazga visoga, izrazitega čela, pol ni treba te metode delati še na svojem čelu. Če je tvoje čelo bolj visoko, kot je recimo moje in ga želiš tako optično zmanjšati, potem pa ponovno vzemoš ali imaš že v roki tale Kikov stik in narediš tole. Takole, zarišeš še po čelu, to bomo potem itak vse zblendirale in optično torej vse skupaj zmanjšale. Jaz zelo rada zmanjšam tudi svoj nosek, da naredim na levi in desni strani take dve črtici. Tako bomo tudi zabrisale. Tukaj tudi ne krisati, ker ful veliko je tutorialov s takim in takim senčenjem. Morate gledati svoj obraz, kaj so vaše prednosti in kaj so vaše pomankljivosti. Recimo, če je vaš nosek bolj kriv, ali na levi ali na desni strani, potem zasenčo samo mogoče na tistem delu, kjer je oziroma imate to krivuljo. Ne zdaj kar senčati, ker lahko svoj nos naredite pol optično še bolj zlomljen. Tako da poglejte se, najprej ugotovite, kaj hočete poudariti, kaj hočete skriti in na teh mestih potem senčite. Pa pa evo, takole, da še lahko bi nekako zožale ta del, tista, ki se jim zdi, da ima mogoče malo bolj tazga širozga ali pa izrazitega, lahko potem evo zasenčaš še takole pri čeljusti. Tako zasenčile smo se, zdaj se moramo pa še osvetliti. Jaz bom danes uporabila tale korektor od znamke LA Girl Pro Concealer. Ta v bistvu je ful tak kremast, meni je ful všeč v bistvu, ker se lepo zabrisuje, tako da ga kar redno uporabljam. Ponavadi torej to temno senčko nanašamo tam, ko pade senca in svetlimo ta obraz, ki ga sonce torej ne doseže. In to zgleda takole. In to je to, to je vsa umetnost, zdaj pa moramo vse skupaj še lepo zablendati oziroma zabrisati. In that's it. Jaz vzemam tak košat čopič, mečkam prirezen, ga postavim na tole rjavo senčko in začnem z zabrisovanjem. Ko blendaš, ni treba biti ne vem kako groba, ful pritiska čopič, v bistvu roka je lahko čist lahka in počas delamo take krožne gibe. Zdaj pa bomo seveda zabrisale še korektor. Tudi to lahko zabrisuješ na dva načina, ali z beauty blenderjem ali pa kar čopičem, s katerim si nanesla puder. Jaz bom zdaj uporabila tale čopič za zabrisovanje pudra. Zablendano samo še moj nos ne, jaz tega ponavadi zabrišem na koncu. Kakor si videla, sem naredila dve rjave črtice tu na levi in desni strani in potem še po dve beli oziroma s korektorjem tik ob tej rjavi. In zdaj bomo s to špičko zabrisale oba dva naenkrat, se pravi in tole temno senčko in korektor, takole. Za ta zadnjo piko na i pa lahko nanesa še rdečilo. Jaz bom danes uporabila tegale v taki zelo, zelo nežni barvi, v bistvu čist malenkost, da dodam mečken življenja na obraz, čeprav se že ful dogaja. Evo, čist takole manj, da vse skupaj oživim.
In to je, drage moje, to moja metoda senčenja in svetlenja obraza. Upam, da si se kaj novega naučila in da boš zdaj znala svoj obraz senčati kot profesionalka. Kot vedno mi lahko zapiši svoje vprašanje, če te karkoli zanima, spodaj v komentar, vedno z veseljem odgovarjam. Drugač pa do naslednjič v naslednjem videu. Čau!